Drage tovarišice in tovariši, spoštovani gostje iz celotne Slovenije in Evrope, dobrodošli na našem kongresu. Pet let je od takrat, ko smo se prvič zbrali prav tako kot danes pred evropskimi volitvami. Pot, ki smo jo v teh petih letih prehodili, nikakor ni bila lahka. Ampak združeni iz vsake preizkušnje izhajamo močnejši. In le kako bi lahko bilo drugače. Levica je nastala kot upor. Upor proti neoliberalnim politikam sredine in populizmu skrajne desnice v času, ko so nas pestili najostrejši varčevalni ukrepi. Upor, ki je hkrati nosil upanje, da je drugačna, boljša prihodnost mogoča. Ko se je kapitalizem znašel v največji krizi po drugi svetovni vojni, so nam evropski birokrati in njihovi domači zastopniki žugali s prstom in nam govorili, da smo živeli preko svojih možnosti in da moramo zdaj varčevati. Ukazovali so nam, naj privatiziramo, nižamo plače in režemo socialno državo. Prepričevali so nas, da kapitalizem nima nobene alternative. Ampak alternativa je vedno obstajala. Alternativa je demokratični in ekološki socializem. Alternativa je levica. Socialistična alternativa pa se ne prebuja le v Sloveniji, celo v samem srcu kapitalizma, v Združenih državah Amerike. Demokratični socializem postaja sila, ki zahteva blaginjo za vse, ne le za peščico. Kriza je namreč še bolj zaostrila temeljna protislovja kapitalizma, ki ogroža obstoj človeštva in planeta. Medtem, ko smo mi bili prisiljeni zategovati pasove pri plačah, sociali, pokojninah, zdravstvu, šolstvu, se je na drugi strani število multimilijarderjev podvojilo. Izčrpavanje naravnih virov in brezdušna gonja za dobičkom nas je oropala zdravega življenjskega okolja. Priča smo uničevanju oceanov in pragozdov. Na svetu ni več niti enega samega kotička, ki ne bi bil onesnažen s plastiko. Globalno segrevanje in klimatske spremembe ustvarjajo vse več in več podnebnih beguncev, ki so prisiljeni zapuščati svoje domove, ker tam zaradi suš in vse prepogostejših naravnih katastrof ne morejo več živeti. In če ne ukrepamo takoj, bo to usoda, ki bo doletela celotno človeštvo. Imperialistične vojne uničujejo države, ki so bogate z rudo in nafto in se niso hotele ukloniti diktatu kapitala. In ravno te vojne so v beg pregnale na milijone beguncev iz njihovih porušenih domov. In kljub temu, da imamo na svetu že toliko orožja, da bi lahko petkrat uničili celoten planet, se oboroževalna tekma še vedno nadaljuje. Tudi Slovenija sodeluje v tej igri. Za potrebe NATO je pripravljena zapraviti stotine milijone evrov, namesto da bi jih vlagala v mlade, v znanost, v razvoj. Nezadovoljstvo državljanov Evrope se kaže v vedno večji nestrpnosti do drugačnih, do beguncev, do manjšin, do žensk. Po Evropi se zopet plazi pošast fašizma. Zbudila jo je gospodarska kriza, hranili pa so jo varčevalni ukrepi,
ki so še povečali razlike med revnimi in bogatimi državami ter med revnimi in bogatimi prebivalci. Mnogi zaposleni ne morejo preživeti od svojega dela. Ampak vse to mi lahko spremenimo. Vemo, kaj je narobe in vemo, kaj je potrebno narediti. Zakaj je Evropa danes takšna, kot je? Ne zato, ker bi si to želeli njeni prebivalci. Dvomi v Evropo, ki jo poznamo danes, so posledica odsotnosti pravice državljanov Evropske unije o odločanju o ključnih zadevah. Celo njihovi izvoljeni predstavniki v Evropskem parlamentu imajo bore malo besede. Evropski uniji trenutno vladajo neizvoljeni birokrati Evropske komisije, njim pa narekuje tempo kar 80.000 različnih lobistov, ki obkrožajo Bruselj. Bolj kot izvoljeni predstavniki ljudstva, Evropo vodijo korporacije in multinacionalke. Njim so podrejeni vsi zakoni, požvižgajo pa se na delavske, okoljske in socialne standarde. Edino, kar šteje, je profit. Mi pa verjamemo v drugačno Evropo. Takšno, ki bo prijazna do vseh svojih državljanov in državljank. In takšno, ki bo zagotavljala pravično porazdelitev bogastva od bogatih revnim in od centra k periferiji. Verjamemo v Evropo, kjer ne bo davčnih oaz in bodo najbogatejši pošteno plačevali davke. Evropo, ki bo upoštevala delavske, socialne in okoljske standarde. Evropo, ki bo imela zeleni New Deal in ki bo stremela k polni zaposlenosti. Evropo, ki bo namesto v skupno vojsko vlagala v skupno infrastrukturo in v razvoj. Hočemo Evropo, ki bo trgovinsko politiko oblikovala tako, da na njenih policah ne bo izdelkov, ki so narejeni z otroškim ali suženskim delom ali z uničevanjem oceanov in pragozdov. Zahtevamo Evropo, ki si bo postavila najvišje cilje pri boju proti podnebnim spremembam. Evropo, ki bo mirno reševala spore in vodila politiko neumešavanja v notranje zadeve tretjih držav Evrope. In Evropo, ki bo solidarna in socialna. Te spremembe niso le možne, ampak so nujne, če hočemo ohraniti Evropsko unijo. Danes stojimo na razpotju. Ali bomo Evropsko unijo spremenili, ali pa je ne bo. Zato gremo v Levici na evropske volitve, da pokažemo, da je drugačna Evropa možna. Da dokažemo, da je Evropa lahko spoštljiva, solidarna, da je lahko napredna, demokratična in okoljska. Da na prvo mesto postavimo človeka in njegove potrebe. Da ustvarimo Evropo ljudi, ne kapitala.